Umeta nafta pravzaprav ni nič novega. Že v 20. letih prejšnjega stoletja sta nemška kemika Fischer in Tropsch ugotovila, da lahko vodik in ogljikov monoksid pri temperaturi do 300 stopinj Celzija in tlaku do 40 barov pretvorita v tekoče ogljikovodike. No, njun izpopolnjen postopek je nato Nemcem med drugo svetovno vojno omogočil pridelavo 600 tisoč ton sintetičnega goriva. Ta postopek se uporablja predvsem v državah, ki imajo veliko virov, recimo premoga, imajo pa bolj malo nafte. Tak tipičen primer je Južna Afrika, kjer na komercialni skali uporabljajo ta postopek. Seveda problem te tehnologije je, da je zelo umazana, povzroča veliko onesnažil in tudi energetsko je kar potratna. Za umetno nafto potrebujemo kakršenkoli vir ogljika. Lahko porabimo biomaso, zemeljski plin, premog, tudi metan. Ker sta reagenta za umetno nafto vodik in ogljikov monoksid, moramo vire ogljika pretvoriti v ogljikov monoksid. Postopek, ki se uporablja, je recimo gasifikacija, s čimer na primer premog ali pa trdno biomaso razgradimo, uplinimo in spremenimo v ogljikov monoksid in vodik. Naslednji korak je postopek nastanka težjih ogljikovodikov, ki sta ga odkrila Franz Fischer in Hans Tropsch. Po njiju se postopek tudi imenuje. Od pogojev postopka pa je odvisno, katero frakcijo nafte pridobimo. O pojavu prve naftne krize leta 1973 se je prvič pojavila tudi ideja, da bi kot gorivo uporabili metanol. Kako, raziskujejo številni po svetu, tudi na Kemijskem inštitutu v Ljubljani. Pri evropskem projektu MEF-CO2 so poskusili metanol pridobiti neposredno iz vodika in ogljikovega dioksida. Tako so preskočili vmesni korak pretvorbe ogljika v ogljikov monoksid. Trenutno je iz ogljikovega dioksida lažje proizvajati metanol kot nafto. Problem CO2 je, da je zelo nereaktivn inerten plin. To pomeni, da ga je težko prepričati, da bi reagiral z vodikom do, na primer, metanola, kar je bil cilj tega projekta. Prispevek našega inštituta v tem projektu je bil razvoj katalizatorjev. Namreč ta reakcija seveda ne poteka samo od sebe, potrebuje katalizatorje. In čim boljši katalizatorji pomenijo, da bo reakcija šla pri morda malce nižji temperaturi ali pa nižjem tlaku. In vse to se prevede v velike prihranke energije pri proizvodnji. Skratka, vsak odstotek izboljšave ima potem milijonske učinke. Pilotni reaktor so postavili v Nemčiji ob termoelektrarni na lignit Niederhausen. Reaktor zajema izpušne pline, ki nastajajo ob obratovanju termoelektrarne. Iz vodika in zajetega CO2 vsak dan proizvedejo tono metanola. Problem so naraščajoče koncentracije CO2. In če mi proizvajamo recimo umetno nafto iz CO2, ki je bil že v zraku, je potem ta nafta ogljično neutralna. Torej, pri uporabi te nafte samo vrnemo CO2, ki je že bil v zraku, v okolje. In to ni problematično. Fosilna goriva so problematična zato, ker je ta CO2, ki ga sproščajo ob izgorevanju, bil prej uskladiščen milijone let pod površjem. Skratka, dodajamo ga v ozračje. Če bi uporabljali metanol kot gorivo, bi morali nekoliko prilagoditi avtomobile in infrastrukturo. Tako proizvedeni metanol pa bi lahko uporabljali tudi kot vhodno surovino v kemični industriji. Prvi tak komercialen obrat za proizvodnjo metanola iz CO2 stoji pa na Islandiji. Tam je pa podjetje, ki se s tem ukvarja že vrsto let in so kar uspešni.